Vidim da sam ali tak, vsi tak v krču, tako da prosim vas, pridite me vi, ko me že poznate malo podpret. Hvala lepa. Moj bog, kondicija nula. V soboto so prek mojega telefona poslušali Mucko na YouTube in moja lista, playlista za zgleda takle. Vam priložim screenshot. Hvala. Tak je temno, da smo bilo po 11 luč, prižgata me bodo sploh kaj videli. Čakajte malo. Ano, pišem. Ste umazani. V glavnem, pucanje pečice in pa pulta že odlašam 150 let, pa dejmo danes 102 spucati, pa da grem na šiht. Pa torej sosed, sosed, dober dan, Madonna, mati Bože, kak je to srano. Sem mislila, da bom dala vrate dol, pa jih konkretno spucala, ampak ni še ta čas, bom pa spucala, koliko gre. Sledi Sandrino nenormalno špricanje, a je rešetko vam nad ven. Torej so se... Jo, priznam, da sem poslušala pol muzike, ko sem jih imela na playlisti, ne ve. Ne bom rekla, da nisem. Zdaj bom pa s temle malo postrugala. O, Marija. Pa, kaj si ti, Anor, kaj je to vsrano? V takih primerih mi je zelo žal, da ful veliko pečem. In samo take stvari, ko šprica vse posod. Ampak, kaj ko radi papamo? Pogledal. To je kar pa prej. To sem pa sam vrat se obrisala. Torej sosed, sosed, dober dan. Tram, pam, pam, pam. Potem na robom, kako hitro premikam kamero, so jaz načinovina, da bi vi z mojim parnim. S parnim sem šla, s parnim sem šla spihat pečica, sem spoliram še, pa legam seksi, papuče pa zokne, haha. To je to, kar se tiče moje generalke, ura je že toliko, da moram iti kuhat, pol papuče v službo. Se res ne vem, kaj bi lahko je znala skuhat brez krompirja, imamo pa ohrovt, čebula, krompirček pa pasat. To vse bom zdinsala, tole sem prvo zdinsala, zalila z vodo, z malo pasato, pa bomo naredili tako omakco, juho varianto. Se se kdaj šli igrico, da moraš najdel, koliko pač lahko najdel, takle v enem kosu lupiš. Jaz, ko sem bila manjša, sem vedno tako lupila krompir, pa sem hodila čim del imeti neprekinjen rez. Že kot otrok sem bila čudna. Kurba se hin. Jaz pa tudi zanem najmanjši nož, kaj ga imam pr... Zdajte. Zraven si bom pa spekla hranoka. Zdaj, če bom dala malo vinčka, danes ga ne bomo pili, ker gremo na šit. Malo si betravala. Krompir bom pa kar na malo narezala, ker... Prej, ko bo krompir kuhan, prej bo jest. Pred službo šla v trgovino, v tuš in se tam boli pa te doritose. Jaz še jih nikoli nisem probala. Znižani so bili zdaj z njegove. Nikoli še jih nisem jedla, pa dajmo kuk probati. Takle zgleda. Zdaj gledam, kaj že imam posneto in v teh sivi trenirki tako zgleda, ko da imam hlače nabite direktno v... Vete kam? Ampak niso, presežem, sem tako se zgužvajo tukaj spredi, da zgleda, ko da imam nabite v pič. Danes bomo pa pogledali, kak potekajo moja dopoldneva,
kje se moram naučiti slovensko govoriti. Pogledali bomo, kako izgleda moj dopoldne, preden grem na šiht. Ura je 15 do 11, dela imam ogromno, čez, čak malo da zračunam, 12, 1, cirka 2 ure pa pol grem na šiht, tak da akcija. Pa se imam tak mast, ne? Da če se gledam sem gnila, bom lahko na šihte avle prodajala. Na šihtu imamo zdaj neko akcijo. Vam kažem, da tvoj vamp tako ne, saj ne 6-pack-e, ampak 16-pack-e. So imeli akcijo in sem dobila tole majčko za 3 evre. Zdaj vam pa pokažem še hlače, ko sem jih dobila po 4 evre. Ja, prozorne so, ne? Mal fest. Ok, tele so veliko boljše, niti niso prozorne. Išta številka, ampak očitno malo drugačenši model. Tele so res ful fajne. Sicer so sive, kar ni najbolj moja barva, listke sem da tole. Pa to, žepek! Tele modre so pa iste, kot te sive. Teda sem se odločila, da bom one črne z zelenimi dodatki odnesla sabo na ših, pa sem vzela eno številko večje, pa bojo potem mogoče malo manj prozorne. Tele so tudi ful fajne. Čist navadna majčka je pa bila 3,75 €. Ko grem na sprehod, da me v uhe ne zebe. Nimam cajta za zajebancijo. Sem že povedala moje mnenje glede teh cot in jaz ne vem, ko delam s temi cotami, da se kar množijo. Dajmo tole spucati. Veliko, veliko boljše. Upam, da bom res uspela danes se narediti, ker vam ta teden res ful nabit. Nabit. Kje je Monik? Halo. V soboto delam cel dan spet. Grem zjutraj v službo v trgovino, pol popoldne grem pa v kafano. V nedeljo ima pa moja stara mama rojsten dan, tako da grem dopoldne že k njej na kosila. Sicer je južno malo kasneje, ampak bom je šla jo prej malo pogledat, ker ob enih moram iti na šiht. Tako da začnem še pa ta teden z snemanjem za Eurospin, tako da gremo skupaj v trgovino nabaviti, kar rabimo. In bom jutri zvečer po moja po šihtu kar snemala, da lahko že potem mogoče kar petek popoldne objavim. Tako da, pa še zdaj vsak dan snemam tale moj challenge s telovadbo. In pač to je ful težko snemati v mest, tako da pač jaz dejansko prej potelovadim, pol pa pač posnamem. Tak malo sketchy, veš, kaj mislim. Bom pa tako probala malo bolj na smešen način to vse skupaj posneti, ker ni glih poanta v sami telovadbi, ampak toliko v tem, da držimo neko disciplino. Jaz ga pol kar pod kropom sperem. Čop si naredila, ker ko bom divjala, v stanovanju me bo vse živciralo v kerapozo. Na hitro spucam kopalnico, to je dobesedno tist, pač sem malo prečuham, zmešam drek. Jaz ne znam s čistili delati, tare mojim špricam, tako da mi je zadnje. Tole od Avona bi ful rada probala, pa še nisem uspela. Ti včasih zdi, da je 2 ure ful veliko cajta, ne? Ampak, ko greš dejansko nekaj delati, je pa 2 ure nič. Poskušam držati kuhno, čim del čisto. Drugače pa to, kar kupite novega, opa, vedno preprat. Jaz vam zdaj pač gor, ker sem si probala, pa ker se bom še danes še 100-krat problekala, drugače pa jih vedno prej operte, ker to milijon ljudi prime. Že sam, da cota pride dejansko do trgovine, preprime ne vem koliko ljudi, pol pa še to vsi v trgovini šla, tam od prodajalk do stranku pridejo pogled, tak da res preperte si stvari, pridnidate na sebe, ne jih oblačiti. Pripravila sem se tudi kar malce za službo, ker včeraj nisem imela in sem skor umrla. Zdaj pa še sam prosim Boga, da jo ne pozabimo. Vmes sem pa doživela še neko razsvetljenstvo, da jaz ko prijem zvečer službe domov, hočem jesti juho. Torej,
ta moj challenge, ko ga imam jaz na Instagramu, je challenge 30-dnevni za telovadbo. Jaz se vedno premalo zagrejem, čeprav je ful mali challenge. Ampak, jaz sem ubita ko žarnica in ne kondicijsko pripravljena čisto nič. Tule vam bom dala zdaj challenge, ki je. Ful težko bo vse skupaj to snemati, zato bom naredila take male izzive še. In bom snemala na različne načine, probala bom narediti čim bolj zabavno. Fora je pa v tem, da poskušamo držati disciplino. Vi, ko me tukaj na YouTube že poznate, veste, da disciplina ni moja jača strana in vztrajnost, tako da, ne vas reševati, ki zdaj ogrevanju, prosim vas, tako da, v tem je poanta, da pač držimo disciplino, ni pa toliko v sami telovadbi. Na Instagramu so ful bolj ljudje zadrti, tukaj se me bolj navajeni, tukaj se me bolj domači. Tam se vidi, da so malo tak, vsi tak v krču, tako da prosim vas, prite me vi, ko me že poznate, malo podpret. Hvala lepa. Zdaj sem telovadila, pa sem imela, da imam ful srano, potlej grem še hitro posesati. Jutri me bojo pa noge bolele. Spet redno pijem tale karbofin za oziroma proti napihenosti. Lani sem imela, jaz sem priblisk, lani. Ja, se je bilo tudi lani, decembra sem imela en priblisk, jaz tak, pa sem tak rekla, pa jaz vem, zakaj sem bila jaz pred lani skos napihena. Jaz nisem bila napihena, jaz sem bila debela. Imam 12 minut, da editiram ta video. Res je, da pač na te videe, koji bom zdaj vsakodnevno objavila na Instagramu, ne bom za neke ful se trudila editirati, ker za te se pa ful. V glavnem hitro zložim skupaj, pa grem kuhat pa zrihtat lase. Malo me že cajt je, teda sem zelo hitro naredila jesti, vmes, ko se pa kuha, pa si gremo kar lase zrihtat. Zmišljam, da si bom lase sam posušila, ker se še bom posušila. Tukaj je moja kodečka. Ja, si jih bom zvečer speglala. Jo, meso pečem. In pa na mes, da bi šla pogledati meso, jaz prihtam kadre, ha? Če bom imela kak las na hrani, posebno vi bote krivi. Malvina. O, porka Marija, mislim, da si jih bom mogla malo. Ker tu, če si čop naredim, veš, kaj mislim? Tu, če si čop naredim, imam čop tako en konkreten rep od enega koja. Nič druga za naredko, da se grem hitro stoširati, tako da potem ob enih jem in sem že praktično pripravljena, pa še imam vmes 20 minut cajta, da ziritiram ta video, končala ga bom pa pač med pauzo, 20 minut, ko imam na šihtu, tako da zato vete, da je včasih video tak nametan, ker to zgleda takle. Mogoče malo boljše razumete. Kako stresno je biti Sandra. Pojem, zeditiram tale video, lasi bojo pač tako mogli biti. Ne znam si jih pa lepš posušiti. Mogoče bi tudi mogla imeti on nastavek. Da te beli spodnji majice zgledam tako oni karikaturo bosancev, ko naredijo v filmi z belimi spodnjimi majicami. Čik še mi hvali pa rakija. Sem šla pa včeri na prazni želodec na ših. Kako se zelo, da imam ful vam. In ni v redu.